Posnetek ali katerikoli njegov del ne predstavlja naložbenih priporočil, naložbenega svetovanja ali nagovarjanja k investiranju. Vsebina je izobraževalna, osebe na posnetku pa svojo udeležbo ne priporočajo nobenega specifičnega produkta, storitve ali ponudnika. Vlagaj modro, živi enostavno. To je ključ do trajne blaginje. A je trgovanje z vrednostnimi papirji znanstvena fantastika? Pravijo, da ni. Je pa treba imeti prave informacije in poznati prave korake do uspešnega investiranja in plemenitenja naših prihrankov. Kako se tega lotiti, nam bo pojasnil strokovnjak na tem področju, strokovnjak borznega posredovanja, gospod Danijel. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Danijel, povejte mi, kaj so vrednostni papirji? Vrednostni papirji, če v osnovi pogledamo, so dejansko obveznice in delnice, seveda še imamo dosti drugih, pa mogoče pojasnimo, kaj so obveznice. Obveznice so dolžniški vrednostni papir, kar pomeni, da dejansko izdajatelju zaupamo denar in zato seveda dobimo obresti. Na drugi strani imamo delnice, ki so dejansko lastniški vrednostni papir. To pomeni, da postanemo solastniki tega podjetja in v zameno za to pridobimo glasovalne pravice in seveda možnost izplačevanja dividend v prihodnosti. Okay, zdaj jaz želim kupiti delnico. Kje jo dobim? Na tržnici menda ne. Ja, to bi bilo malo težko, ne? Zato smo tukaj dejansko banke in borzno-posredniške hiše. Pri nas lahko odprete trgovalni račun. Za odpiranje trgovalnega računa potrebujete osebno izkaznico, davčno številko in transakcijski račun in seveda potem odprete trgovalni račun. Trgovalni račun je namenjen dejansko hranjenju vrednostnih papirjev in seveda nakupu, prodaji pa prenosom vrednostnih papirjev. Ok, jaz si odprem trgovalni račun. Ne? Ampak kako pa dobiti zdaj tiste prave informacije, če nimam zadosti znanja o tem? V tem primeru, če niste tega najbolj vešči, je v bistvu smo za tukaj na voljo borzni posredniki, ki podamo osnovne informacije o finančnih instrumentih. Skupaj oblikujemo idejo, kam investirati vrednostne papirje. Seveda ta ideja pa je zelo povezana z tem, koliko tveganja smo pripravljeni sprejeti. In seveda koliko denarja imamo. Ne? Kako pa postopati pri teh zadevah? Ne? Kako delati poteze, da bomo na koncu imeli dobiček oziroma da nam bo denar cvetel kot botanični vrt ta pomlad? V bistvu zadeva je taka, ne? Pri investiranju imamo več različnih pristopov, ampak eden izmed osnovnih pristopov oziroma pravil je ta, da premoženje delimo v tretjine. Ne? To pomeni tretjino varnega, kar pomeni, tukaj sodijo zraven depoziti, obveznice, zakladne menice. Bom rekel, drugo je seveda srednje tvegano premoženje, to je ta druga tretjina, tukaj potem seveda mešani vzajemni skladi, mešani ETF-i, razpršitev premoženja in seveda ta tretja tretjina bolj dejansko tveganega premoženja, tukaj pa seveda si lahko privoščimo delnice, delniške vzajemne sklade in vse, kar je povezano z delnicami. Slišal sem enkrat izraz oziroma dividendna donosnost. Kaj je to? Dividendna donosnost je, bom rekel, predvsem na slovenskem borznem trgu zelo zanimiva, ker je, bom rekel, visoka, kar pomeni okrog 6%. Dividendna donosnost pa pomeni to, dejansko mi kupimo delnico po neki ceni in seveda, ko dobimo dividendo izplačano, dobimo neko vrednost in seveda iz tega potem izhaja dividendna donosnost. Kaj pa stroški, vstopni, to nas vedno zanima? Seveda, pri trgovalnem računu se tudi nastopijo stroški. Pri trgovalnem računu so stroški povezani z odpiranjem in vodenjem trgovalnega računa, stroški povezani z ležarino, kar pomeni hrambo vrednostnih papirjev, pa pri tem seveda nastopijo tudi korporacijska dejanja, kar pomeni izplačilo dividend, dejansko obresti za obveznice. In seveda, če pogledamo, kaj to pomeni za nas, če bi investirali 5 evrov recimo. Evo, za 5000 evrov pomeni to, da bi cirka strošek na letni ravni znašal za enim nakupom cirka 50 evrov. Aha, ok. Lahko rečemo, da je trgovalni račun kot nekakšna vstopnina v trgovino z vrednostnimi papirji. Čim ga odpremo, lahko začnemo z nabiranjem. Drži, ampak pravilo, ne nalagati vseh jajc v eno košaro. Ja. Saj dejansko investiranje je ravnotežje med donosom in tveganjem in iz tega sledijo dobre naložbe. Gospod Danijel, najlepša hvala za vse te koristne informacije. Hvala.